hodili, doma v prostem času po igrišču se podili. Neki dan pokliče Miho babi in se tri k malici povabi. Koliko namazov kruha za vas tri mora biti, da jih bo mogoče po dva kosa razdeliti. Trije fantje po dva kosa, šest jih mora biti. Alež tu imam še vitamine, sladke